Iz ljubljanskega studia 136 to so vesti. Slovenijo je konec prejšnjega tedna dobesedno zalilo. Vodne ujme so odnesle mnogo hiš, pa tudi nekaj duš. Predsednik vlade je po včerajšnji seji vlade izrazil sožalje vsem bližnjim v nesreči preminulih. Sledile so zahvale vsem, ki so po ujmah solidarnostno ali po službeni dolžnosti pomagali pri sanaciji škode. Pojasnil pa je tudi: država ima v proračunu rezerviranih 18 milijonov evrov denarja, da bo potem, ko bodo poročila temeljito pripravljena, tam bodo pričakale na mizi do 20. oktobra, torej pogoj za razdelitev sredstev tako, da bodo ta uporabljena za sanacijo škode. Torek je ljubljanski župan opisal kratkoročne popoplavne ukrepe v prestolnici. Popisali škodo, pomagali, klicali vse lastnike objektov, da izpolnijo tiste formulare, ki so strani države predpisani, da smo že danes odprli vrtec na Reški cesti, kjer voda ni prišla znotraj, ampak je bilo okrog vrtca, zamenjujemo milko, rejemo to zavodico za otroke in da imamo 2 vrtca pod vodo, predvsem tu v Kozarjah, kjer zdaj sušimo z tako imenovanim tajfun. O odgovornosti za poplave načelnik mestne uprave oddelka za urejanje prostora Miran Gajšek. Poplave ni, če so vodotoki vzdrževani in če so izvedeni protipoplavni ukrepi. Kot je že povedal gospod župan Mola, gospod Zoran Janković, je bilo za ukinitvijo območnih vodnih skupnosti v začetku 90-ih let, 8 jih je bilo v Sloveniji, v Ljubljani, Ljubljanice, Sava, ukinjen vir financiranja in vzdrževanja vodotokov. In dejstvo je, da se vodotoki od takrat, torej že 20 let, bistveno slabše vzdržujejo. Drugo dejstvo je pa izvedba protipoplavnih ukrepov. Še to je treba povedati, tako za vzdrževanje kot za izvedbo protipoplavnih ukrepov je pristojna država, torej Republika Slovenija. Urejanje protipoplavnih ukrepov, financiranje in pa izvedbo ureja državni prostorski načrt. Poudarjam naslednje dejstvo. V ljubljanskem prostorskem planu, občinskem prostorskem načrtu, za katerega imamo seveda pozitivno mnenje od ARSO-ta, kot tudi vseh ostalih nosilcev urejanja prostora, ki je bil sprejet na seji 5. julija, smo za potrebe ocenitve dejanske poplavne nevarnosti. Mi kot občina, čeprav bi morala to storiti država, naročili študijo, ki jo izdelal Inštitut za vode, in na podlagi te študije je tudi opredeljeno, kaj in kje je potrebno v Ljubljani narediti, razširiti struge, izvesti protipoplavne ukrepe, narediti nasipe. Glede govoric, da na območju Ljubljane voda ni pitna, pa je dal pojasnila direktor javnega podjetja Vodovod Kanalizacija Krištof Mlakar. V nedeljo okoli 1 ure pa nam je poplavilo vodarno Brest, ki je v ta trenutek popolnoma ustavljena. Ljubljančanom smo zagotovili vodo iz nadomestnih vodnih virov, ki je skladna s pravilnikom o oskrbi s pitno vodo in jo Ljubljančani lahko mirno pijejo, glede na informacije, ki so se pojavljale tudi v medijih, da je potrebno vodo prekuhavati. Ravno pred poplavami pa so ocenili vse nepremičnine v državi in sedaj bomo na dom prejeli ocene naših nepremičnin strani geodetske uprave. Generalni direktor, gospod Aleš Seliškar. Bomo poslali lastnikom skoraj 1,2 milijona lastnikom nepremičnin obvestila, kjer so podatki o 6,1 milijona nepremičnin. Zato seveda je že v pripravi tega projekta prihajalo marsikdaj do kakšnih problemov, ki smo jih seveda srečno pripeljali do konca. Računamo tudi na to, da se bo verjetno pri tako velikem projektu tudi med samim obveščanjem najbrž zgodila kakšna zagata. Pripričani smo, zato ker bo možno te pripombe oziroma tudi vpogled v podatke možen preko spletne aplikacije, smo že naprej pripričani, da najbrž v samem začetku, ko bo začela ta aplikacija delovati, da bo verjetno aplikacija po dosedanjih izkušnjah tako velikega dostopa naenkrat verjetno ne bo prenesla. Zato že prosimo naprej vse lastnike nepremičnin, seveda vsaj v začetku za nekaj potrpljenja. Mislim, da pa pol v naslednjem obdobju bi morale vse te
vsi te problemi se normalizirati. Direktor Urada za množično vrednotenje Dušan Mitrović nam je predstavil spletno stran, ki bo prikazovala podatke o nepremičninah, pa tudi stran, kjer se bomo lahko nad zbranimi podatki pritoževali. Zaradi zmanjšanja oziroma zaradi pomanjkanja finančnih sredstev si ne moramo privoščiti, da bi ponovno obveščali ljudi, katere pripombe so bile upoštevane ali ne. In torej v samem postopku bomo preko medijev obvestili lastnike, da lahko vse upoštevane oziroma neupoštevane pripombe lahko pregledujejo v zbirki vrednotenja nepremičnin na način, da bojo pač pogledali, ali so se vrednostne cone in vrednostne ravni spremenile po postopku glede na stanje pred postopkom. Se pravi, še enkrat, ne bomo obveščali individualno lastnikov po pošti, ampak preko medijev, javnih medijev, da si pogledajo te spremembe na spletni strani Geodetske uprave. Kako pa misliš, da poplave vplivajo kaj na nepremičnine, na ceno nepremičnin? Ne vem, sem pa slišal, da skupina enih investitorjev že išče primerno zemljišče za mostiščarsko naselje. Registrirati? Ne vem pa kje. Na Viču najbrž. Najbrž, ja. Mi vrednotimo na podlagi dejanskih transakcij. Ne. Mi, po mojem, kakšnega vpliva poplavnih območij, ne, na vrednost nepremičnine nismo opazili. Vsi veste, da se prodajajo, da nihče ne bo prodal nepremičnine zdaj, ko bo poplavljeno. Ne. Prodajajo takrat, ko je seveda zadeva suha. Ne. Se pa strinjam verjetno, ne, da bo v bodoče, ne, če bo teh poplav več, da bo seveda to začelo vplivati na vrednost nepremičnine in če bo država kdaj vzpostavlja dokončno evidenco o poplavnih območjih, ne, potem bomo na zelo enostaven način lahko tudi vpliv tega možnosti poplav, če se bo dejansko odrazila na ceno nepremičnine, tudi upoštevali pri vrednotenju. Kaj študiram? Zdaj je še vedno voda, ne, zaradi poplav. Pač to je problem, ker voda stoji. In le v Hrabrem Mišku sta Hrabri Mišek pa Poldi poiskala polentožerko, takrat, ki je bilo preveč polente. Zdaj imamo preveč vode. Se pravi, mi moramo poiskati nekoga, ki bo ali pojedel to juho, ali pa nekoga, ki bo znal prodati. Boš juhu? V sredo so v državnem zboru med drugim sprejeli tudi zakon o malem delu. Jernej Vrtovec nam je v zvezi z zakonom predstavil stališča Nove Slovenije. V bistvu sem v šišu, ker je bil edini novinar na konferenci. Ekskluziva. Čisto. Zakon o malem delu lahko pride v poštev zgolj samo za upokojence, se pomeni dodatek oziroma dodatni zaslužek k njihovi pokojnini in za brezposelne osebe, saj pomeni dodatek k nadomestilu za brezposelnost, ki ga prejmejo. Za študente, ki nimajo štipendij, pa malo delo ne pomeni prav nobenega dodatka. Študentsko delo je za marsikoga edini vir prihodka, da lahko sploh študira. Vlada mora torej najprej zagotoviti več štipendij za študente, šele na to lahko predlaga omejitev zaslužka in količine dela. Proti zakonu o malem delu pa so tudi v Dijaški organizaciji Slovenije. Predsednik Aleksandar Spremo ocenjuje delo predsedstva DOS v iztekajočem se mandatu kot uspešno. Pravi, da je bil DOS pod njegovim vodstvom aktiven, saj so pripravili peticijo za brezplačno malico. Aktivno sodelovali na študentskih demonstracijah, metali kutke v parlament. Še vedno se borijo za enakost dijakov v ljubljanskem mestnem prometu. In ukvarjali pa so se tudi z interesnimi dejavnostmi. Sodelovali smo pri vseh projektih tradicionalnih, kot so na primer Študentska arena. Kot partner prireditve smo sodelovali na Informativi 2010, seveda na Škisovi tržnici, na sejmu rabljenih učbenikov Zveze Škis. Organizirali smo drugo dijaško nacionalno konferenco pod naslovom Dijakove pravice, kjer smo povabili 30 dijakov iz vse Slovenije, da sodelujejo in razpravljajo o aktualnih zakonodajnih spremembah, ki zadevajo dijake. Znanost, paralelni procesori in oblaki. Vajeni smo že socialnih omrežij v oblaku, pa Googlove pisarne v oblaku, pa televizije v oblaku na YouTubu.
Sedaj pa so v podjetju Arctur sestavili super računalnik in pripravili softver, ki bo v oblaku, se pravi preko spleta, na voljo vsem zemljanom za numerične simulacije. To so tiste enačbe, ki imajo toliko faktorjev, da se jih še prešteti ne da. Na oko. Se pravi, v prvi fazi smo vzpostavili računalniško okolje, superračunalnik deluje, testiran. Usporedno s tem smo začeli razvijati že lani naš softver, ki bo skrbel za numerične simulacije kompozitnih materialov. Se pravi, če so to numerične simulacije, so kompozitni materiali en majhen košček teh numeričnih simulacij, ki obstajajo na svetu, znotraj tega še en droben košček numerične simulacije, recimo nekih površinskih napetosti in to, ki se dogajajo v samih kompozitih. Mi obdelujemo tisti majhen droben košček, ki ga ocenjujemo na nekaj 100 milijonov evrov vreden trg. Si predstavljate potem, kako je vse to veliko. Šport. Reklame. In banane. Meni si ne da več zezati. Saj mi boš dal ti za banano, ne? Jaz bloke, tle, za en dokumentarc snemaš. A ti tudi samo bloke za dokumentarce snemaš? Si mi je zdelo. Kultura. Direktor Filmskega sklada Igor Kadunc nam je pojasnil transformacijo Filmskega sklada v Filmski center. Mislim, da je ključno to, da se je s tem zakonom skušalo povečati obseg sredstev, pri čemer naj bi sodelovali tudi komercialne televizije in pa nacionalna televizija. Vendar se je tle prišlo do tega dobro denarja, vendar kdo v teh projektih odloča. Ali je to vodstvo Filmskega sklada oziroma organi Filmskega sklada, ali imajo tisti, ki bi morali denar zagotavljati, pravico izbiranja tistih projektov, ki bi jih sami financirali. Mislim, da je bil sprejet nek kompromis in mislim, da bo denarja več, kako in kaj se bo pokazalo. Slovenci pa smo bogatejši še za eno knjigo. Formule uspeha za novo desetletje so nam predstavili v eminentni družbi slovenske poslovne smetane. Avtor dr. Andrej Vizjak. Na temelju podrobne analize kocke rasti 600 podjetij, ki so premagala krizo, sem ugotovil 4 kombinacije, posebej uspešne v razmerah globalne gospodarske krize. Le te sem imenoval formule uspeha in za njih opredelil 4 profile, 4 tipe zmagovalcev. Prvi je lokalni specialist, drugi je regionalni heroj, tretji je mednarodni zmagovalec in četrti je panožni globalist. Ponazoril sem jih kot različne vrste rib. In še vreme. Konc sveta bo. Kako to misliš? Le, najprej včeraj je zginila Iška, reka je zginila. To sem slišala. Napovedane so ujme, nevihta, dež, voda, spet sranje. V ponedeljek pa še štrajk javnega sektorja. Pa še Luko Jurija so prefukali. Exactly. Pejte povedati ljudem, da jih imate radi, upravičite se tistim, ki je treba, sorry, rad vas imam, tebe tudi, jaz moram iti, pa še povedati moram mami, Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti.